This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. U, neka smo po pošti dobili. Posebej za vas smo dali izdelati neko darilo, tisto je iz giveawaya. Vsi zmagovalci boste prejeli tisto, kaj je v tisti škatli. Nemo pa povedli kaj, dok ne te dobili. Če še pa niste dali svojih informacij na e-mail zmagovalci, bomo pa izbrali enega drugega. Tak da hitro pišite še na e-mail, dok še imate šanso, ker gre paket krk malo na pošto. Jutri po jutrešnjem, tak da vam javim. Zdaj smo se Mila za Sančolo odločila, da bo to malo drugače obrjen vlog. Ogromno hejtov dobimo na TikToku. Kot Sanja, kot jaz, ona se je odločila, da briše na TikToku slabe komentarje, jaz sem se pa odločil, da jih ne brišem. Zato, ker meni je čisto vseeno, kako pišete, kak je vaša misel na to. Naprimer, bom povedal, 13 000 ljuda mi je všeč v moj TikTok, 100 jih pa komentira zelo slabo. Mislim, da prevlada bolj dobro kot slabo, ampak tistih 100 komentarjev, ko je tako odvratnih. Najbolj zanimivo je, da to otroci pišejo, bar. Ne neki odrasli, odrasli ljudje, ali pa da bi rekel malo starejši, to otroci pišejo. Če bi njihovi starši vedeli, kaj to, kaj otroci delajo, ne vem, če bi še spod daj telefon videl ali pa kak je internet. Bomo si pa prebrali neke komentarje. Simo zdaj, ko smo mi uploadala na TikTok, oziroma jaz uploadala na TikTok pod Kristjan Grill, naj trailer za YouTube. Pač družinski trailer. Tisti začetni video, ko se predvaja, idite ga pogledat. Kaj so pisali na tati video? Ampak otroci, mislim. Otroci, mlajši od 10 let, dobesedno. Za Liama napisali, recimo en komentar je bil. En je napisal, en fantek. Svinja mala debela se s špagetami baš. Pa ti že švinja mala debela, ko še špagetami baše. Mislim. Otroci, starši, paste otroke. Pa tudi vi, zato neki, da me je celo follow, en dan nazaj, ko nekaj zahajaš. Zdaj si celo pazila, ko je tako grdo komentiral, je me follow, en dan nazaj. Po moje gledaš, mislim. Očitno je fan. Mislim. Šeraj video. Pa ne vem, potem so pisali otrok k prašiček, mislim. Ja, to je neki. Spet otroci, ja. Kjer debil je en napisal. Wow, to ti hitro uhice skupaj. Ti ne smeš kaj komentare čut. Se pa gledaš, ko si prašiček, nisi prašiček. Nisi ti. Tu so pač otroci čudni, veš. Pol so Kristjano recimo so napisali. Pizda si grd, poglej se bo gledano. Vse sem grd, da sem pa tak grd, pa res da sem vejo. Ko neki Fortnite player to je napisal. Plešas gej, brez idej, jo. Oh, kakva legenda. To še ima. Opa, lahko idem čakaj. Kak si ti glupi, ja bo te daj obisek, ful šmešno, res idioten, ker nekaj snemaš. To je napisal neki avtobusni šofer. Avtobus! Prokleti žabari, frdomani, da ne mi je skel vas začel. To hitro, uhice skrito ne smeču. Slovili nas v Ljubljančani. Pa tudi sem mislil, da vam štajarski, ne vas samo zgoja, da vam Ljubljanski, ali te pa ne, manjko. Pol nekdo je rekel, pa daj, kaj si fuken, ali kaj ti je, da ne vem jaz v Ljubljani, pa vsem fukajo isto spolni kot to, vse sam stereotipi. Mislim, kaj da fakt pišeš, če si star 8 let, pa ne veš? To ti otroci... Kaj si pa ti, pijanček, brez las? Bre, si me vžalo tak, da mi je hrbet odlamam. Ti si to ti glup, porini, vrit itak pa žališ. Neki PewDiePie napisal. Delka lesa. Roci take bedne imajo, da te srati ne znači. V bistvu ni toliko hejto, ko sem mislil, da je nekaj dejansko, jaz se toliko komentarov ne berem na TikToki. V bistvu se večinoma krigajo med seboj. Moji fani pa hejteri. Ka si nor, ki te je mama rodila, pa ki si ti. Brez veze, no bom zdaj brali tudi hejt komentarov, kjer je tak ni veliko. Followajte naš TikTok, spodaj je link. Kristjan Grill. Zdaj pa ti gremo reši Kiki Family umetnino bomo šli delati. Kupili smo lučke, da bomo zadnje naredili, da bo tako še svetla slikica.
Kar? Bo zgledal kot slikica v lufti lebdi. To bo Kiki Family, mojstrovina, ki jo bomo imeli v našem stanovanju nalepljeno. Obešen. V predprejšnjem videu so pa tudi dve lepe mojstrovinice, smo pa z Jemčkom naredila. Ampak so ta hudo lepe, da je vsem gledalcom bilo všeč. Eni ste ponujali neke ogromne cene, tak da ne vem, ali je bilo res ali ni bilo res. Pišite še enkrat tu, ali bi komu to dal ali ne. Odločite se. Te pa veselo na delo. Kaljam, se je geta preoblet? Kima sote? Kima sote? Na susili so sote za parvanje. Kaj pa mami? Kaj pa ti imela oblečeno? Ne, to te cote. Kremo ga hitro preoblet. Primi. Primi si? O, še nismo vrgli to v stran. Hitro. Kaj bomo barvali zdaj? Bomo delali. Ja, svaj poštriha, tako da ne veš več, kjera je barva. Ne veš več, kjera barva. Ja, barvali bomo danes. Oj, točno tako, točno tako si rekel, zdaj. Prvo bomo tako bolijam rekel. Kjera bo prva barva? Točno je tako. Prva barva bo žije, žije. Zdaj bomo pa kar stiskali, bar pa boš ti jih pocal. Zdaj boš pa točno tako. Evo, laj. Ja, laj. Wow! Joj, lej to! Si lahko tudi prstom, ja? Kar delaj, kar poce. Wow! Lijam tu rumeno malo. Ja, tako kukle, že imam je, že. Zaznam pona. Lej to! Jo, si videl ti to? Treba kak poceti. Si videl za to? Ali se bo tu barna sposoda? Kiki je vedel, le. Laj, to kao mami dela. Končno nama mami pomaga. Hvala. Uaaah. A ti si gledala? Le. Tine Kiki Family. Uaaah. Am. Lugo te bubiče. Taaaah. Bravo. Točno. Točno tako. Bravo. Tako da bi učali nekaj, da moram učali. Amen! Ča! Uaaah! Prvo je bolje. Stop! Vidiš, da nekaj vnjubite. Še malo kukot, da nekaj nekaj. Potem pa ravnič. Šajna, kako se tam reče. Lubite! Ale to! Po! Stoj! Tako lepo sliki, co smo vedeli. Se prste tega. Tak, veš to eno. Vredje. Oh my god! Artsy. Zapak. Čekaj, kaj pa tu? Kiki Family napišemo tu na konci. Kak se Liam počutiš? Picasso. No, zdrave. Hoči si alergičen na tuta barve. Vedno kihaš. Evo, tada! Likica je. Podpisek bi naj bil tudi. Wow, tota je pa neprecenljiva. To bo slikica, ne, nekaj tu. Zdaj treba zmeriti sredino. Tu ni dobene elektrike, pa česa, pa vode. Kak se vam zdaj zdi slikica? Tak sem naredil tu kabel, zadi dol, so lučke. Pa tule sem še eno lučko takle ven napelo. Kak zgleda to? Sanja pravi, da ni vredi, da naj to odstranim, zdaj pa vi v komentarjah napišite. Je vredi lučka, da sveti gor, ali ni vredi? Na interneti smo videla zelo stari challenge. Če ga poznate, te vete kaj je, drugač pa... Drugač smo te pa videli. Cimet challenge, cinnamon challenge se reče. Da ba je se ne da pojest cele jušne žlice cimeta naenkrat. Kaj je tvoja žlica? Zdaj pa na 3-4 zdaj, ba je ga morate pojesti, oziroma boma pojedla, pa da vidimo, če ga lahko dul spravimo. Ok, te pa zdaj odštevamo 3, 2,
Ena, zdaj, opozorilo. Za vse tiste, ko imate slabe želodce, ne gledajte tega dela videa, čeprav smo cenzurirali, vseeno, pač zvoki pa bojo ostali. To je zelo hitro eskaletalo od nič do 100 sekundi. Oh. Jaz bruha še zelo grli tiste bom. Nikoli več tega dela delam. Tega ne počnite doma, ker ni dobro. Glavima, hvala, da ste gledali naš vlog. To je vse za danes. Se vidimo kar kmalo. Jutri po jutrišnjem. Ajde, uživajte. Ćao. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give